sabo svoj partizanski rukzak poln debelih knjig, iz katerih ne bi jaz zdaj vam bral, ker je zmeraj velik problem, tesnoba izbiranja, kaj naj vam berem. In odločil sem se, da vam bom bral predvsem pesmi, ki so povezane s tem krajem. Se pravi, s Krstnim vrtom, z Rimsko cesto, Gregorčičevo, z nekaterimi lokali, ki so ali pa so bili v bližini, z Dramo. Skratka, s tem delom Ljubljane, v katerem sem tudi sam odraščal in za katerega sem zelo navezan. In sem pred časom, ko sem si ogledal razstavo o rimski Evoni, ugotovil, da se pravzaprav dobro počutim v tistih delih Ljubljane, ki so bili nekoč rimsko mesto. Da ti deli omogočajo neko posebno globino časa. Ulice, hiše so vse malce okrušene, zlizane, ampak izžarevajo neko energijo in toplino, ki me nagovarja in do katere čutim pravzaprav nostalgijo. In velik del zgodb, ki me življenjsko zavezujejo in se me dotikajo, se je dogajala ravno v teh prostorih in v teh ulicah. Tako da bom poskusil zarisati z izborom teh pesmi, ki bom prebral nek zemljevid te četrti skozi čas, seveda predvsem 20. stoletje in seveda jasno predvsem skozi moje spomine na čas, ko so te ulice bile zame izjemno pomemben topos. Tisto seveda, kar nas zmeraj pri teh zadevah ključno zavezuje, so seveda mrtvi. Najtrdnejša zaveza niso živi, so mrtvi. Mi smo njihovi nasledniki, neresni, neodgovorni, igrivi in bosi na rosnem travniku. In predniki nas nemo gledajo, za vselej strti, mi pa smo živi, na smrt živi in krivi. Da bolj kot živi so zahtevni mrtvi. Ne govorijo, a jih živi slišijo. Njihov molk nam glasno odmeva v krvi. Ne gre drugače, kot da jih uslišimo. Tu ni pogajanja. Njihove zahteve so brezpogojne. Naj se še tako trudimo, niso nikoli zadovoljni. Če dneve ne mislimo na njih, se neko noč nenadno vrnejo in nam od sebe izgube trosijo v sanji. Z roč v nič se potni spomnimo te krivde, dolga, ki ga odplačati ni moč. To je krivično. Radi bi te žive noge usmerili v živo gnečo in pozabili na švistečo tetivo odsotnosti in svojo malo srečo užili kje na samem ali v dvoje. Ko je najlepše, zaslišimo brnečo tišino. Od onstran, molk, ki poje. In vemo, tam globoko notri vemo, da je tako edino prav. Osojne so pesmi, ki nas čakajo, kamor gremo. Edino, kar sem dedoval po prednikih, je venec besed, ki ga skrbno neguje.
Zdaj ga nesem k vsem vam še nerojenim. Nad nami je lestenec zvezd. Tu začenjam našo zgodbo, svojo pesem. Zakaj grem rajši po rimski kot po celovški cesti? Zdaj vem. Zato, ker ozka rimska cesta sajastih zidov še hrani duh otroštva, starih gum, ki jih je zvesti sosed, vulkanizer Škafar, nam otrokom zmeraj zastonj zakrpal, da smo spet zajahali kolesa za dolg krog po mestu, od Gregorčičeve po Prešernovi von Tivolija, ki si prostora in prostosti in okrog Rožne doline in vseh hiš, kjer so živele simpatije, do Kolezije na plavanje, po cesti v mestni Log in o Gradaščici spet nazaj v srce sveta, ki bije počasi v pradavnem ritmu Škafarjeve delavnice. Ni je več, a njen duh še zmeraj duham sredi te ozke ulice, imenovane Rimska cesta. O celovški cesti ne bom rekel žal besede. To je kraj hitrosti, kjer se le vozim. Hodim pa po Rimski cesti, saj sem neskončno zvesti sosed odpeljal kolo, ki ga nimam več, na servis Škafarju, ki ga že zdavnaj ni več. Rimska cesta je tudi naslov enega izmed čudovitih glasbenih albumov prijatelja, velikega pesnika in glasbenika Tomaža Pengova, ki je živel tukaj v neposredni bližini v četrti, ki se je svoj čas reklo Vrtača. In tukaj je prizorišče nekaterih njegovih najlepših pesmi. Pesem, ki vam jo pa prebral o njem, pa zadeva prizorišče njegove smrti, februarja leta 14, pri 5 leti, Golnik, kjer sem po nekem spletu ali pa po nekem ključu naključja bil tisti, ki sem bil ob njem približno zadnjih 40 minut življenja in mi je umrl v naročju. In vse odtlej mi v spominu šesa sneži tvoj mehak, svetov glas na perotih 12 strun zvenečega slovesa. In stopiš pred drevo, ki si ga posadil, v nasmehu nekega dneva, da odlomiš vejo za napot. Po ozki, strmi, zasneženi poti prehitim čas, ki se vrti obratno, da bi ujel nasmeh nočen nasproti. Vse je narobe in vse prav enkratno večno. Prav ti si dal glas očem dreves, cest, zvezd, uzrtih skozi šotorsko platno. Če ti odideš, nič ne bo več res. Drevesa bodo vekomaj ujeta v žled, ceste slepe,
mrtev zvezdni ples. Ledenje kaže pot na grad, zakleta stopnišča na govnik, stolp sredi gozda, kjer se končujejo vsa tvoja leta. S plašnostjo nepovabljenega gosta vprašam, kje je pendol. Da si še živ, razberem, da odhajaš. Kako preprosta je smrt, dotik povsem neizrekljiv. Božam te po hropeče suhih prsih, po tvojih lepih laseh, od tetiv neba odmeva mok, po trdih prstih, ki si z njimi nekoč igral na lutnji. Prijatelji naštevam vse po vrsti, v nezavesti si, a vidiš. Slutnjo svetlobe vidim v očeh, odprtih vse, kar je bilo in bo. In čudno, kot da me slišiš in da se pri vratih slovesa vrneš k meni, še za en dih, ko ti pripovedujem o najljubšem bitju. Rad bi še enkrat slišal. Tako tih postane tvoj izraz, dokončno tvoj. Tvoj ni bil zadnji izdih, ampak vdih. Po 20 minutah na stežaj odprem okno. Lepa duša, pojdi domov, ti rečem in z dlanjo pokažem kraj, kamor se vračaš, silno zračno snov oblakov in neba, vso to prostost prostorov brez meja, zeleni krog gozdov, srebrno kri potoka, most, ki veže večnost in ta svet. A duša, če nočeš stran, ustrajaš tu, kot mošt, ki čakaš, da postaneš vino. Poslušaš uspavanko, ki ti jo šepetam, na pol poti od tu do tam. Zadnjič gledam tvoje roke polne sanj in davnega prahu, zemljevidov veselja, sreče in strahu. Pišejo stihe, klešejo kamen za pot miru, saj želijo, da si prav tu. Ne dihaš, a poslušaš. Blaga duša, pojdi v mir. Toda tvoj izraz ne pušča dvoma. Še čakaš. Mirno čakaš, da pride. Ne vem, kako to vem. Ne zaupam prerokbam in usodu. Razumen sem. Tu ne gre za privide. In zadnja vrata se odpro in pride. To je pesem iz speva Bolnišnice, iz prve knjige mojega epa Vrata nepovrata, naslovljeni Zemljevidi domotožja. To domotožje meni je še nacila različne kralje in med njimi je tudi bolnišnica v Baru, kamor so me pripeljali zelo hudim meningitisom pred več kot 50 leti, ko sem bil star 13 let. In je to pesem pravzaprav, ki je zapoznel spomin na neko drugo glasbenico, ki je tragično umrla. To je Margita Stefanovič Magi iz skupine Jekaterina Velika oziroma druga. To je pesem o tem bežnem poletnem srečanju s to deklico, ki sem jo na to ponovno prepoznal. Avgust 67, bolnišnica v Baru, kamor sem stopil skozi zid. Pribit, hud meningitis, zbiti temperaturo, je dejal zdravnik. Na žaru se je smodilo sonce,
padal sem v popizditis, odkoder me je reševala sestra Osmiljenka, Sele Slovenka. 4-krat na dan je bolečo rit prešpikala ogromna in boleča injekcija in komaj zdrsnem v izčrpan spanec se popoldne zbudim, zaznam, da je nekdo ob meni in je postelja preozka. Ko odprem oči, uzrem tiste usodne oči, tako temne in tako tople in smejoče se, obme se stiska deklica in šepeta prihodnje besede. Midva se bova poročila. Nemogoče me strese strah. In ko jo vprašam za ime, od cvetja trepalnic zadrhte oči in glas zažari kot v smagi magi. Zato mi njena duša ni bila neznana, le pozabljena. Dolgih 45 let. Prepozno sem odkril, da jo poznam. Izgnana med nasmehljane sence davnega poletja, ko je bilo vse drugače, ko je vse bilo še možno, je zdaj le negativ magnet, magi, odmev posnetkov. Temna luknja srkava se žalostne kolute časa, ki so se pospešeno vrteli in se nazadnje strgali. Ni bilo deklice, ki bi bila bolj nagajiva in bolj tečna v celi plejadi srečnih prihodnosti namenjenih otrok, nobene deklice bolj dekliške, bolj deške. Tako veseli od vranih iskr so bili njeni pogledi, njen jok tako iskreno zaigran, ljubezenska priznanja pa izrečena na ves glas, da jih je slišal krog nepovabljenih ušes. In razbeljena lobanja mi je razbijala še bolj. Ja. Poslušal sem jo na koncertih, angelsko figuro spuščenih temnih las in nežnih kreten, senco kot pivinski dik zazibano na klaviaturo, ki sem jo poznal, ni da bi vedel od kdo, od kdaj in od kod. Zakaj nas lepa bitja vračajo v davni čas pred rojstvom, kot da prepoznamo duše, kaži pot na cestah naše izgubljenosti. Potres je bil glas dokončne prepoznave, ko sem videl dokumentarec o beograjski rock skupini in zaslišal ta njen glas in to ime tako dolgo pozabljeno, zdaj pa udarec, magi. In sem spoznal, od kdaj in odkot jo poznam. Iz davnega poletja, iz bolnišnice v Baru, iz časa, ko sem bil tako bolan in tako sam. Bila je tista tečna, srečna deklica, ki je hodila po sobah in razlagala bolnikom in zdravnikom, kako se bova poročila. Kakšna groza, sila nerodno, kar od tla bi se vdrl, saj sem bil odrasel, že 13 let, ona pa še otrok. Magi, tako mila in smešna in lepa. To milino je nosila v čase norosti in nasilja in razpadanja sveta, glasbi in uporu se je razdajala, dokler je zase ni več ostalo čisto nič. Umrla je, oropana vsega, upam, da je bila ob njej vsaj sestra Osmiljenka, od lakote in ajca in ponižanja, o magi, raztrešena magija, milina pa je ostala in bo venomer sijala kot obala pri Baru leta 67, nekega drugega pozabljenega štetja, tistega davnega poletja, ko je bil svet še svetu in me je z bolezenskega sna zbudila otroška vila in mi dejala, da se bova poročila.
na Gregorčičevo 13. Tam sem kar nekaj časa živel in tole je smrt po tistem najbolj strašnem ritualu, ki ga je treba narediti po smrtih, izbrati stvari. To je pesem o stvarih moje lepe matere. Celo zdaj, ko to pišem, mi okus pepela napolni usta, da s težavo diha. Kajti pospravljanje po mrtvih je strahota. Cela življenja bližnjih po pogrebu presijati, izbrati med stvarmi nesrečne, ki gredo v peku pozabe, in srečne za v raj spomina. Najti med zapuščino dragocenosti, zlato zaplombe in poročne prstane, zapestnice in žepne ure z lomljenimi kazalci, vso to staro šaro spominkov in vizij, razglednice in pisma, pomembne dokumente in fotografije, šivalni pribor in škatle z gumbi, strgane ogrlice in rjaste ključe, v hladilniku sadje, ki gnije, prvi zob, osnovnošolske učbenike, ducat očal različnih dioptrij in okvirjev, 2 ducata osebnih izkaznic in potnih listov, slike in grafike, ter na zvrhano polnih ulicah te prašne knjige, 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 knjige. Zadnji pregled življenja, čudenje, kakšna lepotica je bila mama v mladosti, zadnje vonjanje njenih kril, ker v gubah šele bdi obliskan duh, tako lep. Spomin živi, dokler se vonj šepne iz praznjenih oblek. Pospravljanje po mrtvih je sladko grenki ritual, ki še zadnjič oživi vse, kar so bili in imeli, prednji mrtvaški prsti odsotnosti izbrišejo sledi. Strašna je dilema, kaj obdržati in kaj odvreči. V dokončno zaprtih zabojih romajo spomini v smeti. Med dvema večernima oblekama in rupama iz svile, le katero izbrati in rešiti niče. Vnema nas živih pa gre neusmiljeno naprej, sile sedanjosti izrivajo utež preteklosti, polne omare stare krame bi nas zadušile, treba je narediti prostor in očistiti spomin, še preden pregori od teže tovora, ki ga mora nositi. Nato še dolgo žari v kotu kipec afriškega roga, brez odgovora, kdo ga je prinesel sem daleč na alpsko pobočje, naprej gledi intimno pismo strastnega nagovora očeta materi, tik preden sta postala oče in mati, datirano 53. leta 9. aprila, ki ga je oče hotel uničiti, a ga je za bodoče oči še po njegovi smrti ohranila mati. Zdaj ga hranim jaz, ker sem v njem omenjen prav jaz, ki me takrat nosila, tako ženstvena in mila, in muči me vprašanje, kakšna bo, ko pride čas, usoda tega pisma ob naslednjem pospravljanju, veliki čistki živih nad sledovi mrtvih. Se bo kak obraz še sklanjal nad tem pismom in sanjaril o trajanju in nehanju, bo ljubezen mojih staršev romala v kanto za smeti ali škatlo razpomine. Pokriva me tišina.
Gregorčičeva 13. Teran to bilo. Moja soba je gledala na vesolje. Zadnji ostanek šumija, še sreča stare boheme. Oče, spominjam se, nekoč si me otroka na rokah nosil, ko sem bil bolan. Tvoja ramena so bila široka in višja kot ročice. V drobno dlan si mi s kazalcem upisoval pismenke, vse Morzejeve črke, krog in tetragram, skrivnostno pismo, da na svetu nisem sam. Zvečer, ko se je vame naselil tvoj mir in je poletni mrak kot čitkast prt zagrnil in začaral bajni vrt, si čao, baj. Tako gre se ne, življenje. In ko je mene zagrnil in začaral bajni vrt. In si očar prižigal pisane žvetlenke in spričal cigareto visel tonke, ognjene črke v ozvezdeno nebo. Ostale so tile oči na smrt široke. Pod njim je kopnelo drobceno telo. Leše oči in nežne lepe roke. Leše oči in nežne lepe roke. Umiral si doma obkrožen z nami. Midva sva se poslovila, saj veš kdaj. Bil si zgubljen v veliki pisani pižami, ko nisi zmogel več poti nazaj, par metrov iz kopalnice v spalnici. Na rokah sem te nesel kot otroka in te previdno položil v posteljo. Nakar si mi še dolgo in hvaležno zrl oči, kot da vidiš davni dan, ko sem bil tako nemočno bolan in si me nosil in cigareto risal bežno pisavo najne usode v nebo. Še dolgo sva se držala za roke in sem v tvojo drobno potno dlan urisoval skrivnostna znamenja, vse Morzejeve črke, krog in tetragram, da teče pismo upanja brez dna, da bi ne bil pod nebom tako dokončno sam. Vsi so prihajali jemat slovo. Midva, oče, pa sta se poslovila, saj veš kdaj. Ko nisi zmogel več poti nazaj in sem dvignil tvoje drobceno telo in te kot otroka nosil na rokah. Naslednja pesem se je zgodila na isti Gregorčičevi 50. decembra leta 1991. Stare stvari želijo nas skrivaj, kot mit. Ko sem bil majhen, sem raziskoval omare. Na dnu sta starša čuvala zaklad. Prav stare fotografije, listine in ure. Skrit pod kupom rjuh je rjavel vojaški pas, poln raznobarvnih signalnih raket. Tvoj pas, Anto. Tvoj mavrični ognjemet je razsvetljeval krvavo noč in skopnel v čas. Ko si umrl, sva z Jerkom, bratom, stekla na vogal Gregorčičeve, da bi še zadnjič videla rešilca, ki te je odpeljal proti dnu noči. Ko je voz zdrsnil mimo, sva oba vojaško salutirala. Zadnji pozdrav sinov očetu, partizanskemu poveljniku. Tedaj sem rjaste rakete z dna stoletja izstrelil v nenadno in popolno noč. Med daljnimi decembrskimi zvezdami so zaplesale barve, dežnik utrinkov, slab cvetja, slovo za stare borce, ognjemet za komandante,
ki padajo v noč. Umrl je Ante. Umrl je Ante. Izključim računalnik. Brčko monitor ugasne, skupina PIS The 20th Century Fox, zapre se računalniški program The Help. Anteja ni več. Danteja ni več. Ekran mi vrača lastne postarane poteze. Skozi okno zrem reklamo Shell in slišim razglašeno lajnasto pijansko petje iz bližnje restauracije. Izliko. Sentimentalni naturel potrošnje. Odštevajo sekunde, zadnje štetje starega leta. Sem tu jemljem slovo od strašnega stoletja. Enako so prepevali, ko je umiral oče. Svet je še tu. Očetovo zgodbo sem upesnil in zgrešil. Zakreta ostaja moja zgodba, ki jo pojem, večni sin poražen. A še je čas. Očeta ni več. Ni več lepega dekleta, ki je bila moja mati. Oblekel se bom pražne za novo leto, zato še nepopisano desetletje za čas, ki se začenja. Za naju njo. Križem kražem bom prekoloratil vesoljni stari kontinent, da bi zaplesal s tabo, da bi plesal ta ples spomina in ranljivega telesa, ta ples pozabe in nesmrtnega slovesa, ta ples, ki je polet in veter in poletje, ta ples, kjer sta drug drugemu edini ogenj in imetje. Nato bova izčrpana ležala pod zavetjem ledenih sonc, razgaljena pred smrtjo in poslušala šum krvi in lastno, hlastno dihanje, to tiho nihanje, to najtišje vetje vonjev, to neslišno petje, in skozi ta neponovljiv večer bova strmela v večen več, skozi na smrt odprta vrata, v svetlo smer nepovrata, v neznanski mrak, kjer žari ozvezden vrtiljak. Tole je moja hvalnica in žalostinka Savi. Sava je moja reka. Sem se rodil v ustju Save, zdaj pa živim zelo blizu njenega izvira. Tako da, to je ključna voda mojega življenja. Kar nekaj pesmi napisal o Savi, to je ena med njimi. Začel sem se drugače, kot se začenja moja reka. Rodil sem se na kraju, ker Sava umira, ob izlivu. Vsa moja pot odraslega človeka je bilo potovanje nazaj do njenega izvira. Izvirov, ki se beli penijo od gorske čistosti. Otroško mili in naravno strašni, divji od nemira. Rad se sprehajam v bregovih Save v skrivnostni soteski, ki se vije iz Bohinjskega jezera in skozi gost barje pod Bledom. Stari most iz lesa pod vasjo Borešče v smeri Radovljica je točka, kjer lahko ure in ure opazujem tok, ki se iz slapenja že umirja. To je kraj srca. Tu štejem amater v matematiki kubike vode, ugibam diletant v fiziki o njeni hitrosti in spekuliram metafizik, koliko svobode ima ta voda, koliko svobode sem v mladosti imel jaz sam in kakšna nuja me je gnala proti toku, računam pesniški urad, kdaj zna ta bistri val prebosti nižino in ogromno drobovje Donave, sledim loku, ki ga obira skozi nekoč tako mi znane
zdaj pa tuje dežele, geograf melankolije, mirim slast v joku narasle reke, zgodovinar domotožja in kot večni tujec ob gorskih virih Save hrepenim po daljnem domu, kjer se težka, temna Sava izgubi v veletoku, ki še huje pritiska proti koncu čas. Sledi ena kratka pesem tukaj, ki potem napoveduje hude reči v mojem posnevanju druge svetovne vojne. Trupla so plavala po reki, je rekla mama. Trupla so plavala v reki, po vojni. Čigava trupla sem vprašal? Še sama ne vem. Slovenci, Srbi, Hrvati, Nemci, trupla. Odkot sem vprašal? Ne vem. Uniforma, oprema, obrazi, vse napihnjeno, neprepoznavno. Iz Srema, Jasenovca ali odkot. Ljudje, mrtvi, trupli. Še leta po vojni je bila prestrašena. Osupna. Ko smo delili dediščino, so si drugi izbrali hiše, zemljo in bančne račune na geslo. Pobleščeči mirni strugi mojih otroških iger še dasijo luna. Potegovali so se za procent, posestvo in portfelj. Zibelko prežagali na pol. Tunem na tla in vzamem star očetov stol, to bistvo njegove zasidranosti v času. Iz gladu so snedli babičino kuhinjo. Le čisto in nebo moje. Izpraznili so predale. Na dnu sem našel porumenele fotografije. In polastili so se grobnic brez svemu. Mojega epitafa tam ni. Teman zdaj sije skozi ta spev. Papirje so zavrgli. Stal sem jih pobral. Jaz, pozno rojeni, razdedinjeni sin. To je vsa moja dediščina, moj edini kapital, spomin. Berem kaligrafijo pokrajin, grafolog Božji pisal. Enakomerne črke morja, navidezno tako pomirjenje smerjo obzorja, skrivaj pa divje in zavratne, kakor Bog s prizobom. Mehke oblane začetnice sipin, ki vase goltajo tisočletnice civilizacij. Razviharjeno strastni slog majuskul teh planin in minuskul teh dolin, ker sem ves potopljen v jezik vriskov in tišin. Pragost izgoščenih črk dreves, kjer odmeva rok lovcev na skrite slike in pomene, čarovnice in zmaje, ki brukajo plamene. Kot svinga večan in skrivnostno top, nespremenljiv zapis v narečju kamenja, čarovni ris nedoumljivega znanja. Kot milost bivanja širok in zračen krog vinogradov in sončnih rek, kjer je stopinje še možnost videti blesk velike boginje. Vsaka pokrajina ima svoj dekalog, svojo gramatiko in morfologijo. Zdaj pišem metriko za utopijo. Bojim se, da nisem dovolj nadaljen. Le ubog popotnik sem, ki obožuje razna božja. Premalo za svetost, vizijo in prerošnost. Ubog in sreča. Iz niti čudežnih prekrog spletam ta spev, slovar pokrajin, pred bogovi čist in pred ljudmi heretik, pesnik, potnik, poliglot, politeist. Prostori so zame zelo važni. Eno izmed pomembnih odkritij
pesniškem jeziku, ki ga je pa vrata, ne povrata, je bila energija, ki jo želevajo datumi, ki jo želevajo ulični naslovi. Tako da imam občutek, da sem s temi zgodbami, ki jih pišem ne kot zgodovinar, ampak kot pesniški zgodbovinar, nekatere ključne in pozabljene zgodbe vrnil krajem, kjer so se te zgodbe zgodile. In z nekaterimi med temi prostori sem seveda tudi sam bistveno povezan. Evo, tukaj se mi je recimo odprla pesem o hiši, kjer sem preživel nadvse srečno otroštvo v Beogradu, Mladena Stojanoviča 4, kjer zdaj živi dramaturginja, kritična intelektualka Borka Pavičević, zelo pomembno ime srpske, mednarodne kulture. In ko sva nekoč med vojno gostovala v Štokholmu in sva ugotovila, da ona živi v hiši, ki jo jaz imam za vse čase za svojo, ne? In naj jo nek švedski novinar potem vprašal, kako pa zdaj vidva gledata po vseh teh vojnah na dogajanja v državi, ki je razpadla, sem jaz odgovoril, veste kaj, vidva živiva v isti hiši, ampak v različnem času. In to je tudi refren te pesmi. Čeprav sva samo bežna znanca, pišem to pesem zate, Borka. Tiho, tiše, najtiše bi rad stopil čez prag hiše, kjer živiva skupaj. V isti hiši, a v različnem času. Iz hodnika še pada luč skozi okno, kjer nariše trikotnik, ki me vabi vase. Dotikal bi se rad hrapavih zidov in gladkih kamnov vrtnih stezic, vrstic jezika svojega otroštva, ki sem jih v kratkih hlačah preskakoval in bral. Namesto mene, ki sem daleč, beri črke sladkih češenj in marelic in poslušaj mesto, kar tam spodaj, in pod streho terase varuj lastovičje gnezdo in kuščarje na zidu. Za uteho meni, ki sem daleč, na stežaj odpri vse oknice in pi jesenski vonj orehov, zven poletne plohe in pomladni si, razkošje španskega bezga. V glasu zimskega vetra bo spoznala mene, ki ne vidim blodim po stezicah vrha in brez časa. Oprosti, da vdiram, a živiva v isti hiši. V isti hiši, v različnem času. Naslednja pesem je pesem o šumiju, ki ga ni več, ker smo dobesedno prestali mlado. Evo, tako se tudi začne. Šum je kraj, ker smo dobesedno prestali mlado. Bufet, ki je zanikal vse zakone fizike. Na pičlih 30 kvadratov pol teme domišljija stisnila zunanji svet. Bila je črna luknja, kozmični magnet. Vanje vsak dan, opoldne in zvečer, izginilo 100 fantov in deklet, da bi tam našli najlepši nemir. Zunaj je zehala zovata stvarnost, sive obleke in resnica brez ostankov. Tu notri pa smo jahali na šanku, ki ga je Jesih imenoval konj. Za nas, mlade pesnike, sadjevic zaston. Na zguljeni tapeti sled, čabi loskije. Na skretu, dok je bilo Tita, bilo je i šita. Zunaj pa stvarnost, vsega lačna, vsega sita. Že zdavnaj so zaprta vrata te skrivnosti. Ko danes nosim stvarnost mimo šumija, sem težak 300 kg. Čez prag odsotnosti ne morem več tja noter,
sencam iz mladosti. Naslednja pesem se pa dogaja v lokalu, ki ima različna imena. To je restauracija v društvu pisateljev, ki se imenuje Pen ali pri Mikliču. In to je potem okvir za mojo veliko ljubezensko zgodbo, zelo nenavadno, se je zgodila za nazaj v sanjah do ene moje sošolke iz Beograda. In kot boste videli, intimne pesmi imajo to lastnost, da znajo biti pravzaprav najbolj politične. To je na nek čudni način politična pesem. Tukaj nastopata tudi dve moji dragi, žal pokojni prijateljici, Barbara Schubert, umetnostna zgodovinarka, dolgoletna tajnica društva pisateljev, in Berta Boetu, krasna pesnica, igralka, dramatičarka, prijateljica. Pogosto smo tako sedeli in se smejali na glas. Berta, Barbara in Boris. BB&B, za okroglo mizo v Penu, alias pri Mikliču, alias pri Nikiju. Smejali smo se še dolgo potem, ko je napočil čas in je gospa Oli prižgala starinski radio, naravnan na nemško postajo, odhoder je zaškripal daljni glas, es ist 2 Uhr, in slavnostno razglasila: spoštovani gosti, mi imamo konec. To je znana anekdota. Nemka, ritual Nemka, skozi desetletje. Do solz smo se smejali. Ta zlati smeh odmeva v plamenu besed, ki včasih zažari iz mraka in tišine. Zvonek Barbarin smeh in lesketav smekljaj v Bertinih očeh. Žerjavica spomina, ki rešuje pred pogotnostjo pozabe. Berte ni več in Barbare ni več. Celo večnega Mikija ni več. Le gospa Oli še prinaša krožnike in steklenice. Es ist 2 Uhr. Čas, Berta, Barbara za smeh in zgodbo. Molčet sem z njo živel vsa dolga leta. Ni stvari bolj čudne od resnice. In vama dvema, ki žarečim smehom gresta po žerjavici spomina in se vama v očeh leskečejo kresnice, kresnice skrivanih solza, bom zaupal svojo skrito solzo, da se bomo kot nekoč do solz smejali. Ob mojih dveh nesojenih judovskih nevestah, ki sta imeli eno in isto magično ime, Maja. Najprej je bila to moja sošolka Maja, potem pa sem nič. Sodila je med razredne lepotice, skupaj z milo milico in sanjo sestrskega smehljaja. Visoka, krhka, elegantna, nenavadna, deklica prefinjena, a z divjim ritmom v telesu, moja, pod narekovaji, Maja. Bil sem tako neroden, njo pa je vedno mrtvica v žar plesa. Na vse žure je prinašala plošče Bite. Ti nimaš ritma, mi je rekla, ko sta plesala, skrita v polmraku. Njena soba je bila vedno čista, polna knjig in zanimivih drobnarij. Včasih je priletela kot prikazen od nikoder, tiha starka, nema priča. Zaradi srhljivih stvari je izgubila dar govora. Kakšnih le? Saje v grlu. Prvič sem slišal za Auschwitz. Prestrašil sem se dima na dnu pljuč, megle sežganih angelov nad Evropo. O Mejdele, o senca na očeh, nikoli moje judovske deklice. Nekoč je padla, ležala je na tleh telovadnice in težko dihala, jaz pa sem kot obseden strmel njeno ženskost, zgrožen od prve sled.
Mislim, da v Majo nisem bil zaljubljen, ne še. Bil sem le deček, ki sem jo spremljal od doma do šole in nazaj. Zaupala mi je, kaj za obljube. Nikoli nikdar, saj sem postal nihče, od domina lamo dalom. Skaleč epicenter izgube je pristala po mojem slovesu. Na srečni strani zloma mojega časa je žarela bolj in bolj, sred pogubne samote ljubljanskih ulic, luč, smehljaj brezupa. V svoj podpis na pismih je vrisala poljube, ki jih ni bilo. Zadnjič sem jo obiskal avgusta 71. Še vidim njen lagodji vrat, slike na steni, čutne ustnice, ko so ogromna usta somraka požirala sobo in platnice knjige, ki jo je odložila Light in August, William Faulkner. Medtem ko je čas stiskal vame svoje vodne žige, sem jo vse bolj pogosto sanjal. Pod obokom okna se je smejala s tistimi svojimi rjavimi očmi, da me je grela neizrečna slast, globoka toplina, žar bližina, polna zaupljivosti. Leta in leta sem jo sanjal. V to majsko pesem sem se zaljubil pozno, prepozno na jesen. Noči so bile najna skrivna skajališča, moj sen pa je skopnel v jarkem jutru in odprl vso pošast razdalje. Vračal sem se kot navidezno neviden tujec. Nisem več hotel biti gost sklajenega spomina. Nisem se oglasil. Skozi svet za venomer zaprt v predihano skrivnost sem hodil, skrit pod krinko pozabe, po jasi, kjer smo se šli med dvema ognjema, prosojna postava, obiskovalec samega sebe, pa dalec v času, svoj lastni talec, posebje nadaljava. Lebdel sem sklonjen na te ulice, dokončno lanske, in pil s pogledom ljubo dušo, ljubo hišo, ki je tam še spala, stava za vselej neodgovorjena. Prazne so panske končnice časa. Le enkrat samkrat sem poskušal vzpostaviti stik tik pred razpadom Jugoslavije. Bil sem gostujoči profesor v Tennessee v Chattanooga. Maja je kulturna atašejka v New Yorku, pošlji pismo, mi je predlagal Dušan, režiser sveta. Čutil sem žar juga, davno pomlad. 3 tedne sem mi pisal pismo z nemogočim sporočilom. 20 let prepozno ljubezensko pismo. Draga Majo, dolgo se nismo videli. Ne more me tikati, odiozno je kliniti intimno z nekom, ki se me morda sploh ne spominja, najbolj še poročena. Grozo ljubezenske izpovedi v drugi verziji skrivala vljudnostna distanca. Poštovana gospođo Maja, nadam se, da me se jo sečate, jaz sem, a ko sem ja? Je tisti, ki se sprašuje, ko sem ja, isti kakor ta, ki sprašuje, kdo sem jaz. Who am I? Ki sviže, wer bin ich? Jaz je ogromna ropotarnica, v kateri hranim igrače iz otroštva in obupno slab prvi stik, fotografija razreda 8.1, molk v rani, strah pred dotikom, komaj zadržani dih, ko sem plesal z Majo in ostal brez ritma, in 1000 drobnari na dvoje razklanega spomina, zastraženimi mejami razdeljenega srca, raztreščenega jezika, ker se nič več ne rima, samo ta pesem, ki z njo zbiram črepinje starega sveta, že vnaprej dobro vedoč, da nič več ne štima, da ne bom znal sestaviti celote nekdanjega dečka. Pisal sem v transu, to da vse je bilo narobe, spomine je prekinjala bojazen, New York Times je pisal o razpadu Jugoslavije, podobe oboroženih straž na barikadah, The Times Reasons are your big brown eyes, Maja, sikanje drhali, grobe besede vojvod,
strto steklo in steknina, prvi put ruš na vašim čujnim usnama, školska drugarice, La Rage de Nacionaliste, piše Le Monde. Za novogodišnji žur ste skratili kosu, bila si tako sladka, kao paž. Odstavki o mini krilu v njenih nogah do neba se menjavajo z novicami o demonstracijah in stavki rodarjev, vso dokler nisem imel 30 pisem, izžreval sem eno in ga postal daljni brok. Že čez par dni sem prejel odgovor, da je to najlepše ljubezensko pismo, kaj jih je kdaj brala, da pa ona ni moja Maja Koja. In se je podpisala naša druga Maja Koja. Nikoli nisem srečal svoje druge Maje Kojen in nikoli več nisem videl svoje prve Maje Kojen. Maja 91 sem se vrnil in junija se je začela vojna. Že dolgo nisem sanjal Maje Kojen. Že dolgo pišem pismo, da se dokončno poslovim. Da ste mi živi in zdravi, moja druga Majo Kojen. Z Bogom, moja prva in jedina Majo Kojen. Z Bogom, daleki snovi, omejdele z Bogom. Z Bogom, Jugoslavijo. Se šon draj ur, prekine mojo ljubezensko pripoved gospa Oli. Po hipu molka, ki se bliskovito daljša z leti, uzrem željavico v vajnih očeh. In vem, da nikoli, hej Berta, hej Barbara, ne bomo nehali takole sedeti in si nazdravljati in se smejati solzami v oči. Tako smo s časom. Bi kar nekaj? Hvala lepa za pozornost.